Gospod Sokijati, boste povzel nekaj ključnih sporočil. Bom skušal nekaj teh misli povzeti, bi pa prosil, da potem tudi kolega me dopolni, ker več glav, več ve. No, najprej naj rečem, da sem izredno zadovoljen z razpravo, z resnostjo razprave, z odpiranje tem, ki so resnično ključna, predvsem za politiko, ki naj bi potem te probleme skušala reševati. Najprej je zelo slikovito bila predstavljena etična plat zdravniškega dela in sicer enaka obravnava revnih in bogatih in tako dalje, dračne in kraljev, neodvisna od nagrade, od pričakovanega plačila, sam ta neposreden odnos zdravnika z bolnikom je tako intimen, da ne sme biti odvisen od kakršnekoli slabe politike, slabega vodenja zavoda, okoliščin, slabega vremena in podobno. Mislim, da se to včasih izgublja in to sem zelo vesel, da je to bilo na začetku prikazano. Seveda, bilo je tudi rečeno, da je treba reducirati število zdravil, jaz bi dal število preiskav in tako dalje. Tukaj pa že nastopi ta dilema, ki je bila uvodoma podana, namreč število preiskav se veča tudi zaradi defenzivne medicine, sami veste, zdravnike je strah pred diskreditacijo, medijsko, pred nekrepi in podobno, podobnimi problemi in se nič več ne upajo, zaradi tega se množijo tudi terapije, preiskave in podobno. Tukaj je vpliv okolja včasih negativen in slab do zdravnikov, vsekakor izkoriščen bilo odlično za razpravo. Potem je dr. Noč zelo dobro podal izobraževanje prebivalstva o urgentnih stanjih. Mislim, da je to ena taka konkretna pobuda, ki je vredna, da si jo zapomnimo. Namreč zdravje je skrb ne samo zdravstvene službe, ampak celotne družbe. No, potem seveda smo nadaljevali z drugimi temami, zelo nekako v zelo zapaženo z moje strani je bila ugotovitev, da velike reforme so bile vedno iluzija. Iluzija. In sicer mi stalno poslušamo od leta 2000 velike zdravstvene reforme. Od časov, ko je gospod Keber bil minister od 2000 do 2004 in potem se je kar naprej nadaljevalo. Imamo pa reformo zdravstva, vse na glavo obrnili. Jaz vam povem, ta zakon, ki ga imamo z leta 92, je dober. Je zelo dober. So pa nekatere stvari, ki jih je treba dopolniti, jasno, pa spremeniti in podobno. In ta, v vseh teh mandatih, ko sem bil poslanec, me je strahotno motila ta veliko euforična zamisla, da bomo pa reformirali zdravstvo. Kaj bomo reformirali? No. Kaj? Kaj pa? Seveda, mnoh se kaj treba popraviti. Ampak to so korekture, ko čepluješ z ladjo, prekoceansko ladjo v določeno smer, mogoče mečken zaviješ levo, pa malo desno, malo. Ne pa, da greš trikrat okrog, obrneš pa na mesto proti Ameriki, zaviješ pa proti Indiji. Zelo dobra zavest za naslednjo vlado. Tudi Marušič je na zadnje pol spremenil, je rekel, nadgradnja zdravstva in podobno. Zelo pomemben pristop do problemov zdravstva je bil s tem nakazan. Potem seveda smo bili priča zelo plastičnemu prikazu, kako potrebujemo boljšo službo duševnega zdravja na osnovnem zdravstvu, kjer se na nivoju osnovnega zdravstva, to se pravi, kjer je treba to problematiko resno sprejeti, kjer se srečujemo torej za vprašanje mreže.
mreža bi morala določiti. Na 30.000 prebivalcev v nekem kraju mora biti recimo, morajo biti trije psihijatri, ambulantni, ki delajo v ekipi ali ki podobno. Stvar mreže. 92. leta je bilo rečeno, v 6 mesecih bo določena mreža javne zdravstvene službe. Leta 92 je bilo to napisano. Pa je bilo potem vrsta sprememb zakonov, pa je bila vrsta resolucij, tri resolucije velike, tako da dele so bile. In pošte mreže. Potem, da nadaljujemo, gospod Zevnik Medikont je odlična ideja, mislim, da bo ta stvar se nadaljevala, vsaka zdrava stvar se nadaljuje. Vsekakor pa sem proti centralnemu naročanju, da ki ga ima določena oseba na Ministrstvo za zdravstvo v svojem kabinetu in bo naročal za celo Slovenijo preko svojih simpatij in podobno. Tako se je razmišljalo pri centralnem naročanju, veste? Odlično. Seveda potem je vprašanje domskega zdravnika. Mislim, da je to vprašanje zanemarjeno, resnično zanemarjeno prav in je to eno od osnovnih problemov. Mislim, da zakon o dolgotrajni negi oziroma zavarovanje za dolgotrajno nego še dolgo ne bo prišel na plano, ker bi zahteval nova sredstva, nov davk. Poznamo primere iz Evrope, recimo Luksemburg, Gemeken, pa so 20 let pripravljali posebno zavarovanje za dolgotrajno nego. 20 let so tekle priprave, sedaj plačujejo 1% od vseh možnih dohodkov. Gre za te namene. To je dolgotrajen proces, seveda, ki bo trd orek, je pa ga orek, bo pa treba nujno ustreti. Potem je seveda vprašanje osnovnega zdravstva. Mislim, da smo tukaj se soočili z idejo, da je treba ojačati to službo in seveda pri zmanjšanju količnikov na 1500 na zdravnika pomeni toliko več kadra, pomeni zopet mreža javne zdravstvene službe, zopet smo pri mreži. Zelo pomembna pa je ideja, kako naj bi tudi lokalna skupnost občine pripomogle k polnjenju mreže oziroma k privabljenju zdravnikov v osnovno zdravstvo. Mislim pa, da tukaj se pokazale velike anomalije, so že bili, poznamo na Štajerskem, je že bil v kraju, zelo odročnem kraju, zdravnik je dobil koncesijo, je moja občina, da ga je privabila, mu je dala parcelo, da se je zgradil hišo, sam se zgradil hišo, se je zakreditiral, potem se je pa spremenila občinska oblast, je prišel z druge politične opcije župan in je bila seveda koncesija ukinjena. In sedaj je ta kraj 25 km stran iz Ptuja brez zdravnika. Velika napaka, da so koncesije dane v roke županov. Velika napaka. Tudi v Ljubljani, da župan določa koncesije za lekarne. Vemo, kaj se pojavlja. Torej, tukaj pa je potrebno, da se to rešuje centralno, tam, kjer je država odgovorna za to mrežo, to zapravo na ministrstvo. Tudi to bo eden od problemov, s katerimi se bo treba soočati. Vsekakor pa je zelo dobro bila podana ideja kakovost v zdravstvu in sicer prenos metod učinkovitosti, sem si prav zapisal, prenos metod učinkovitosti iz zasebnega v javno sfero. Plačni sistem je ravno nasprotje tega. Je uniformiranje, so socialistične plače. To je bila vse za zdravstvo, najmanj pa, kar lahko rečemo za zdravnike, velika napaka. Enotni plačni sistem, socialistična uravnilovka, ne sodi na področje zdravstva, predvsem ne na področje zdravnikov. Kaj ti?
metoda učinkovitosti prenesti iz zasebnega v javno pomeni, da plačeš to, kot naredi, da zdravnika, ki je recimo kirurga, ki ima 3 težke operacije na teden, plačaš pol manj kot tistega, ki ima 6 težkih ali pa 10 težkih operacij na teden. To je ta zasebna, zasebni sektor oblikovanja učinkovitosti. In seveda, da ne govorimo o menedžmentu, ki nima tudi nobenega orodja, da bi deloval tako, kot se to kot deluje v zasebnem sektorju, nima nobenega orodja. In jasno, da se iz tega ne bomo izkopali, predvsem z vidika. Če ste sledili to zdravstveno reformo in to razpravo v državnem zboru, imamo izredno v nas slovenski politiki izredno močno strujo popolne socializacije v slabem pomenu socialističnega obravnavanja zdravnikov, zdravniškega dela, socialističnega obravnavanja uradnikov in celo zdravstvo je skup nekih birokratov, tako pojmujejo. In ko govorijo, nočemo zasebne prakse, nočemo profitne dejavnosti v zdravstvu, odklanjajo tudi vse te mehanizme učinkovitosti, ekonomske učinkovitosti, ki se kažejo v stimulaciji, v spoštovanju dela in učinkovitosti in strokovnosti, ki se to spoštovanje seveda pokaže potem tudi v žepu. Vse to je normalno. Ne? Torej, to bo velik problem v Sloveniji, kajti mi tudi javnost zelo hitro pritegne tem floskolam in tej govorici, veste, kot ste jo slišali mogoče v teh časih, ko se je tudi v parlamentu kdaj razpravljalo o profitni dejavnosti v zdravstvu, tako imenovani profitni. Kot da bi ministri, njihove ministri delali za stojno in ne za plačo. Vsekakor pa zelo pomembna ugotovitev, ki je bila to dani, da zdravniki niso del problema, ampak del rešitve. In jaz apeliram na bodočo politiko, da bo znala to spoštovati. Nobene večje spremembe na bolje v zdravstvu ne bo brez sodelovanja vas, brez sodelovanja zdravnikov. Politika, ki si umišlja, da bo sama predstavljala figurce na šahovnici in sama najdla in v svojih kabinetih pogruntala rešitve, ne bo uspešna. Ne bo uspešna. Pred drugo svetovno vojno ni politika v stari Jugoslaviji, ni politika pogruntala zdravstvene domskosti in zdravstvenih domov, skupinske prakse, tako rekoč, takrat je bila skupinska praksa. Ni. To so zdravniki pogruntali. Zdravniki. Pelci. Ne? In vse, ali pa ginekološko obravnavo, preventivo, nosečnici in tako dalje, to so prvo, so dohtari to pogruntali. So čutili, kaj narod potrebuje, ne politika. In tudi v današnjem času se pričakuje od zdravnikov prvi signal in tudi korektura, kako naj politika pristopa k novim izzivom. Torej, omenjeno je bilo tudi, da je resolucija bila v prejšnjem mandatu sprejeta, seveda pa za odhodom ministrice je padlo vse v vodo. Žal tako je. Žal tako je. Miklavčič prvi osnutek dal, pa potem je Marušič prišel o zakon o zdravstveni dejavnosti, verjetno ga poznate, vse nekateri. Leto pa pol je na lagerju, pa sploh ni šel naprej. Imeli smo javno predstavitev mnenj in potem sploh ni šel naprej ta zakon. In smo ugotovili, da je ta zakon v živem nasprotju s tisto resolucijo. In ena resolucija, ko se pripravlja druga, se vse to pozabi. In vse resolucije, ki sem jih jaz doživel v parlamentu, so pravzaprav pisane samo, ne vem, za koga. Da imajo tisti, ki so jih pisali honorarje. Visoke honorarje.
Tukaj jaz sem prepričan, da bo naslednja politika k temu bolj resno pristopila. Resolucija 10-krat krajša, ne 300 strani, ampak kvečemo 20 strani, ampak tista mora držati. Tam je treba potem odklukavati. To smo rešili, tega še nismo, to bomo takrat in do takrat in podobno. Tako da je ta, no, jaz sem tudi nekaj svoje mnenje zdravom povedal, mislim, da so te podarki izredno pomembni in jaz sem jih vesel, sem vesel, da smo jih danes izrekli, vsekakor pa to ne sme biti zadnji sestanek, in kaj edino tako se lahko problemi rešujejo in iščejo tiste optimalne rešitve. Hvala lepa.